V današnjih novicah med drugim še korak naprej k razvoju jugovzhodne regije. Počivalšek na obisku v Adrii Mobil. Danes je svetovni dan knjige. Lepo pozdravljeni. Dogovor o razvoju regij je mehanizem za načrtovanje in izvajanje regionalne razvojne politike, s katerim je država leta 2017, ko so bili sklenjeni prvi dogovori, upeljala nov način sodelovanja med občinami in državo. Včeraj sta dodatek k dogovoru o razvoju jugovzhodne regije podpisala gospodarski minister Zdravko Počivalšek in predsednik Razvojnega sveta regije jugovzhodne Slovenije Gregor Macedoni. Sklepanjem dodatkov k regijskim razvojnim dogovorom po ministrovih besedah zapiramo pomembno zgodbo, v kateri bo imelo več koristi vseh 12 slovenskih regij. Dogovorili smo skoraj 220 projektov v vrednosti 680 milijonov za celo Slovenijo. To je bil en velik proces. Veseli me, da zdaj podpisujemo tudi anekse k tem dogovorom. V sklopu dogovora o razvoju jugovzhodne regije bodo za izvedbo 27 projektov namenili 56 milijonov evrov. Večina teh je z področja razvoja poslovnega okolja, mobilnosti in gradnje komunalne infrastrukture. Tukaj so gospodarske cone, ravno ta aneks 2 prinaša dva nova projekta, torej prinaša projekt v občini Šentjernej in občini Šentrupert, hkrati dopolnjuje nekatere prejšnje dogovore. Zelo pomemben del je mobilnost, torej regionalne kolesarske povezave. Gre pa tudi za projekt, ki najbolj povezuje Dolensko-Belokranjsko regijo, to je izgradnja tretje razvojne osi. Med obiskom v Dolenjski prestolnici se je gospodarski minister ustavil še v Adrii Mobil, kjer so sredi marca začasno zaustavili proizvodnjo in jo 7. aprila vnovič zagnali. Generalna direktorica Sonja Gole je prepričana, da so med izrednimi razmerami naredili prave korake, poskrbeli tako za zdravje ljudi kot delovanje podjetja. Stanje je zahtevno, težave imajo tudi z oskrbo z materialom. Veseli nas, da smo ravno danes zvedeli, da tudi Fiat kot dobavitelj baznih vozil ponovno prihodnji teden odpira tovarno, kar pomeni, da bomo imeli zagotovljeno proizvodnjo tudi za mesec maj. Pa tudi nekateri drugi dobavitelji odpirajo vrata, zato upa, da bodo lahko v prihodnjih tednih in mesecih zagotavljali normalno proizvodnjo. V tej po ministrovih besedah skrbijo za visok standard varnosti. Tudi to kaže, da je bila pravilna odločitev pred časom, da nismo šli generalno gledano v Sloveniji zapirati proizvodnje v industrijskih obratih. V njih namreč nismo zabeležili žarišč okužb. Delo v proizvodnji med izrednimi razmerami poteka dokaj normalno. Na številne zaščitne ukrepe so se navadili, pravi eden od zaposlenih. Zjutraj zmerjamo temperaturo, razkužimo si roke, ko pridemo v podjetje. Redno tudi razkužujemo roke, tako da skrbimo, no, za higieno zelo skrbimo. Zato je poskrbljeno. Vse je v razmaku, 2 metrov se vse držimo. Mize v jedilnici so tudi zelo zaščitene, imamo pregrade steklene, tako da mize se redno razkužujejo. Epidemija koronavirusa in posledično 3-tedensko začasno mirovanje sta seveda vplivala na njihovo poslovanje. Mi smo planirali za letošnje leto 10-12% rast glede na preteklo leto, dosegli pa bomo verjetno v tem prvem polletju padec za 20%. Če se bo situacija na trgu normalizirala, potem računamo, da bomo lahko to nadomestili v drugi polovici leta. Se pa Goletova boji, da ne v celoti, saj bo obseg prodaje nedvomno nižji.
Čeprav so vrata, ki vodijo občinsko upravo, zaprta, pa to ne pomeni, da se je delo na ivanški občini ustavilo. Zaposleni delajo od doma ali ob strogih varnostnih ukrepih v pisarnah. Občinski svet se je sestal včeraj prek videokonference. Od 1. aprila dalje ima občina tudi novo podžupanjo. Martina Hrovat iz Ambrusa to funkcijo opravlja nepoklicno. Kljub številnim ukrepom zaradi epidemije začeti občinski projekti potekajo, kolikor dopuščajo trenutne razmere, pravi župan Dušan Strnad. Tako v izvedbi, recimo v Višnji Gori se nadaljuje gradbena dela pri ureditvi mestnega trga, kot pri razpisih, zdaj imamo zone, končujemo razpis za ureditev hiše Kranjske čebele, pripravljamo razpis za gradno kanalizacije v Stični. Pripravljajo tudi projektno dokumentacijo za čas po krizi in rebalans proračuna, ki ga bodo morali prilagoditi novim razmeram v državi. Sicer pa je med epidemijo pod vodstvom nove podžupanje začela delovati skupina za razdružitev osnovne šole Stična, najprej na dve, nato na tri šole. Področna šola za Gradec bo postala z naslednjim šolskim letom, taki so naši načrti, samostojna osnovna šola, še naslednjim šolskim letom pa naj bi samostojna postala osnovna šola Višnja Gora. Seveda temu primerno potreba prilagoditi tudi pogoje. Ta čas poteka tudi vpis v vrtec in kot kaže, bo tudi letos premalo prostora za vse malčke. Jaz upam, da bo to samo še letos, namreč odkupili smo zemljo za novi vrtec v Šentvidu. To nam je uspelo ravno v prejšnjem tednu. Intenzivno pripravljamo prostorski akt, da bomo lahko gradili. V Višnji Gori pa bodo za en vrčevski oddelek preuredili kupljene prostore v bloku, še dodaja. Potem, ko je občinski svet občine Krško na lanski decembrski redni seji sprejel odlok o proračunu občine Krško za leto 2020, so svetnice in svetniki na včerajšnji korespondenčni seji sprejeli rebalans letošnjega proračuna. Prihodki v rebalansu se skupno zvišujejo za dobrih 7% in znašajo slabih 42 milijonov evrov. Odhodki pa so od prvotno načrtovanih višji za 9,5% oziroma znašajo 45,6 milijona evrov. Dodatnih 150 tisoč evrov so krški svetniki v predlogu rebalansa za leto 2020 namenili za pomoč gospodarstvu pri odpravi posledic COVID-19. Kot je znano, so v slovenskih bolnišnicah spet začele delovati nekatere specialistične ambulante, v katerih postopoma izvajajo nenujne zdravstvene preglede in posege. Tudi v Brežiški, v sklopu katere še vedno deluje COVID opazovalnica, v kateri pacienti s sumom na okužbo čakajo na izvid. Ta teden so začeli z obravnavo pacijentov, katerih neobravnava bi lahko zanje pomenilo hudo poslabšanje zdravstvenega stanja. Obravnavamo paciente v internistični ambulanti, nefrološki, diabetološki, gastroenterološki ambulanti, antikoagulacijski. Začelo je delo tudi v funkcionalni diagnostiki. Ultrazvoki so tu, cikloergometrije, holteri, dopleri. Prav tako potekajo rentgenske in CT preiskave, fizioterapija, dejavnista kirurška in ortopedska ambulanta. Čakalne vrste se bodo v globalu res podaljšale. Odvisno je pa od ambulante, kako bomo pričeli z delom. Ne? Ali bodo tekoče šli pacienti, ali pa bomo najprej te, ki že čakajo, ki bodo zdaj prišli na vrste in potem one, odvisno od ambulante. Nemoteno deluje tudi ginekološka ambulanta, prav tako porodnišnica. V skladu z smernicami, ki jih je izdala Republiška strokovna komisija z tega področja, zdaj sama prisotnost partnerja ali drugih spremljevalcev pri porodu v času epidemije še ne bo možna. Po začetnih težavah z zaščitno opremo jo je zdaj dovolj, pravi direktorica. Pomagamo si tudi z donatorji iz lokalnega okolja, tudi iz državnih rezerv dobimo, kadar je na katerem področju kritično pomankanje,
ostalo pa dobavljamo preko naših pogodbenih partnerjev, tako da zaščitna oprema je zagotovljena. Število oskrbljenih pacijentov je po dejavnostih različno, v povprečju pa jih je za tretjino oziroma polovico manj, pravi strokovna direktorica. In kako je z njihovim naročanjem? Običajno jih kličemo, saj za enkrat. Že ob tem klicu preverimo njihovo zdravstveno stanje in tudi povprašamo o epidemiološki situaciji, kako je z njihovimi svojci in morebitnimi stiki. Pred vstopom v bolnišnico pa jim še enkrat preverijo njihovo zdravstveno stanje, med drugim jim izmerijo temperaturo. Pri šolanju nadaljavo so se še z večjimi izzivi kot večina soočili starši, ki ne poznajo dobro slovenskega jezika, nimajo računalnikov niti dostopa do spleta. Tako v novomeški romski skupnosti kot priseljencem so na pomoč priskočili v Društvo za razvijanje prostovoljnega dela Novo mesto. Vrata svojih treh dnevnih centrov za otroke in mladinskega centra so ob razglasitvi epidemije morali zapreti enako kot šole, a so se z uporabniki povezali prek zaprtih skupin na družbenem omrežju Facebook. Za našo albansko skupnost smo prevedli navodila posameznih šol o novem načinu izobraževanja. Naše strokovne delavke pa so se povezale z učiteljicami, tiskajo njihovo učno gradivo in skupaj z našim materialom za kvalitetnejše in kreativnejše preživljanje prostega časa pošiljajo po navadni pošti domov romskim otrokom, pa tudi nekaterim priseljencem. Ostajamo pa povezani prek spleta, se družimo, jim svetujemo ter pomagamo nadaljavo. Podobno deluje mladinski center, v sklopu katerega so se po telovadnem izzivu zdaj lotili računalniških delavnic. Ostajamo aktivni na različnih področjih, prek spleta nadaljujemo z usposabljanjem za mladinske delavce, prostovoljke večgeneracijskega centra Marila pa denimo šivajo zaščitne maske, ki smo jih prav tako že poslali v naselja. Del društva je tudi regijski center za nevladne organizacije, ki zagotavlja podporo vsem društvom in zavodom iz širše regije. Svoje dejavnosti pa so njegovi predstavniki prav tako okrepili na spletu. Odzivamo se tudi na aktualne izzive. Nevladne organizacije sproti seznanjamo z vsemi ukrepi države, ki seveda veljajo tudi za njih. Nudimo jim podporo pri tem, da programe prilagajajo svojim uporabnikom in pa tudi članom, kajti same najbolje poznajo njihove potrebe tudi v teh časih. Prejšnji teden smo na primer organizirali brezplačni računovodski webinar. Na njem smo govorili o tem, kako obračunati plače, kaj za njih pomeni odreditev dela od doma, kaj pomeni čakanje na delo in podobno. Sicer pa vse novosti sproti objavljajo na spletni in Facebook strani. Danes obeležujemo svetovni dan knjige. Zaradi koronavirusa bo njegovo praznovanje drugačno, saj je večina šol in kulturnih ustanov zaprtih. Obenem pa je epidemija priložnost, da bolj kot kdajkoli prej izkoristimo moč knjig za boj proti izolaciji, krepitev vezi med ljudmi, razširjanje obzorij ter spodbujanje uma in ustvarjalnosti. Dolenjske, belokranjske in posavske knjižnice so v zadnjih tednih prilagodile način izposoje, poraslo je tudi število izposoj elektronskih knjig. V novomeški knjižnici Mirana Jarca so pred dnevi polnoletnim članom ponudili možnost izposoje knjižnega gradiva po pošti, uporabnikom pa omogočajo še brezplačni osebni prevzem in dostavo s kolesi. Naročene knjige v knjižnici zapakirajo, pakete pa bralci prevzamejo vsak delovnik med 10. in 18. uro pred knjižnico. Vsak četrtek med 12. in 18. uro jih lahko dobijo tudi pred krajevnimi knjižnicami v Šentjerneju, Škocjanu, Straži, Dolenjskih Toplicah in na Dvoru. Svetovni dan knjige se bo kmalu prelil v noč knjige, zato si le privoščite kakšno, ne nazadnje so to okna v naša notranja življenja. Srečno!